PES for Soil, kompost, praktične informacije. Pozdravljeni, ime mi je Alfred Grant. V tem videu PES for Soil vam bom predstavil splošno definicijo komposta, kot tudi različne tipe komposta. Spoznali boste tudi koristi uporabe komposta in nekatere izzive, s katerimi se lahko soočite pri njegovi uporabi. Na koncu videa boste dobili še nekaj dodatnih informacij o teh temah. Vabim vas, da si ogledate še ostale videe PES for Soil o kompostu in drugih temah o zdravju tal. Kompostiran organski material ali KOM je proizvod, ki nastane tekom mikrobiološke razgradnje organskih snovi v anaerobnih pogojih. Proizvajamo lahko mnogo različnih vrst komposta z različnimi lastnostmi, odvisno od metode, obsega, intenzivnosti in vložnega materiala kompostiranja. Termofilen kompost, torej kompost, ki nastaja z vročim razkrojem, je najbolj pogost tip komposta. Pridobivamo ga lahko v različnih obsegih, od manjših kupov, ki jih ročno obračamo, do industrijske proizvodne, ki jo poganjajo traktori ali avtomatizirane industrijske linije. Termofilen kompost ima več dni temperaturo v celotnem obsegu med 60 in 65 stopinj Celzija, kar zagotavlja uničenje ali deaktivacijo semen plevelov in patogenov v kompostu. Vermi kompostiranje je najbolj naraven postopek kompostiranja. Vključuje epigenetske deževnike, na primer vrste Aizenia fetida. V tem postopku temperatura ne sme preseči 35 stopinj Celzija, se lahko v nasprotnem primeru deževniki poginejo. Vermi kompostiranje zagotavlja najvišjo raznovrstnost mikrobov in je učinkovito pri zatiranju nekaterih patogenov, vendar ne uniči ali dezaktivira semen plevelov. Zato se za večje obsege priporoča kombinacija termofilnega kompostiranja in vermikompostiranja. Druge metode kompostiranja, kot je na primer kompostiranje na njivi, se tudi uporabljajo v praksi. Po definiciji se kompostiranje vedno izvaja pod vplivom kisika, zato metode, ki uporabljajo anaerobne pogoje, niso kompostiranje, ampak metode fermentiranja. Zaradi intenzivnega obdelovanja in drugih ukrepov rabe tal se je v zadnjem stoletju delež organske snovi v naših tleh izrazito zmanjšal. Uporaba komposta lahko bistveno poveča delež organskih snovi v tleh. Zmanjšanje deleža organskih snovi v tleh, pogosto obdelovanje, pesticidi in uporaba mineralnih gnojil so škodovali mikrobski raznovrstnosti. Kompost to stanje ne samo popravlja, ampak zagotavlja tudi hranila in življenjsko okolje za mikrobe v tleh. Dolgotrajna nepretrgana uporaba kemičnih hranil, kot so dušik, fosfor in kalij, je pripeljala do okrnjene rodovitnosti. Kompost ne vsebuje le nekaj glavnih hranil, ampak tudi sledi elementov in talno življenje, kar lahko spodbudi uporabo hranil vezanih v tleh. Biodiverziteta je glavni ukrep narave pri spopadanju s prevlado ene posamezne vrste. Kot kmetovalec in pridelovalec lahko izkoristite prednosti, ki jih prenaša kompost, da vašim tlom povrne biodiverziteto in s tem zatrete bolezni tal. Kateri so glavni izzivi pri proizvodnji in uporabi komposta? Kompost ali celo material, potreben za proizvodnjo, nista vedno na voljo. To je tudi težava tehnologije za proizvodnjo in raztros komposta. Glede na območje moramo upoštevati različna pravila za proizvodnjo in uporabo komposta. Obstaja tudi nevarnost, da z vnosom komposta tla kontaminiramo s tujki ali težkimi kovinami. Če želite več informacij o kompostu, vabljeni, da obiščete spletno stran PES for Soil, kjer so na voljo dodatni viri.